Dober večer in hvala, ker ste z nami, drage gledalke, cenjeni gledalci. V vaše domove ponovno prinašamo aktualne informativne vsebine, zatorej vabljeni k ogledu in v našo družbo. V sredo so v premogovniku Velenje podpisali novo kolektivno pogodbo premogovništva Slovenije. Pogajanja in usklajevanja so trajala dobra 3 leta. Največ sprememb je vezanih na spremenjeno delovnopravno zakonodajo, kar je razumljivo, saj se je leta od leta 1996 do danes temeljito spremenila. Kot so povedali ob podpisu pogodbe, so bila pogajanja trda in zahtevna vse do konca. Ker smo se pogajali dobre 3 leta, na nekaterih segmentih smo tudi premikali ali pa spreminjali poglede, mnenja, karkoli. Parkrat se je zelo zgodilo, da smo bili tako daleč, da mogoče celo nismo več videli poti naprej, ampak smo se znali zbrati, znali pobrati svojo energijo pa priti do cilja. No. Zavedati se moramo, da smo se začeli pogajati 2015, 2016, ko so bili časi precej drugačni. Vmes je prišla sprememba, gospodarska rast, apetiti socialnih partnerjev, tudi lahko rečem razumljivi, po čim več, ampak mi smo imeli neke limite postavljene, nekako smo se, to je bilo smeritev tudi zbornice, da se približamo kolektivni pogodbi elektrogospodarstva Slovenije in za tega tle smo imeli nekako okvire postavljene. Vmes se je spremenila ogromno zakonodaje, če vemo, da je bila naša pogodba iz leta 96 veljavna 25 let, da če že za drugega ne, za tega smo morali določene segmente spremeniti. Magister Golob je zadovoljen, da so tudi v najbolj drastičnih točkah uspeli najti kompromise. To so predvsem plačni del, tarifna priloga, dopusti, regres, ekshalacija, tako da jaz sem zadovoljen. Kljub temu pa delo še ni končano. Mi še moramo sprejeti najprej tudi podjetniško kolektivno premogovnika Velenje. Tle se je zadeva malce razširila, ker so naši lastniki dali pobudo, kar je se popolnoma strinjam s tem, da imamo zelo podobno pogodbo, podjetniško pogodbo v skupini HSE. In na temu se je delalo veliko, smo tik pred končanjem, potem pa še ta del, kar nas tiče še samega premogovnika, to pa je sprejetje splošnega akta v plačah. Katere so najbolj drastične spremembe v novi kolektivni pogodbi, kje so bila pogajanja najbolj zahtevna? Trda so bila predvsem tista poglavja, ki so neposredno in tekočutno vplivala na položaj delavcev v premogovniku, rudarjev. Pa naj si bo to kapica, ki je bila določena za dopust, ki je sedaj določen, maksimiran na 40 dni. Potem je bilo vprašanje regresa v povezavi z deputatom. Veste, da je bilo to dolgo časa odprto vprašanje. Deputat ima svojo ceno, vendar v našem času je bilo to potrebno integrirati v neko skupno regres, ki je primerljiv z regresom v okviru skupine HSE. Potem je tarifni del še vedno nekako odprt in se bo dogovor s splošnimi akti znotraj premogovnika. Velenje, vendar tu sem optimist, ker vendar je 95% tega dogovorjenega. Odprta vprašanja so bila predvsem vezana tudi zelo trdo postavljena strani vseh, obeh strani je bil ta efektivni delovni čas. Veste, da je bil v mestnem času zahteva nekoliko drugačno, da je prevladal je kompromis med nič in 30 minut, je prevladal kompromis. Jaz mislim, da teh 15 minut, ki se všteva v efektivni delovni čas in je vsebovan sedaj v delu, ki pripada delavcev, tako da pohod in pa odhod iz, in v jamo je vključen v ta del in priprava na delo. Tako da jaz mislim, da so to ključna vprašanja bila, ki pa so terjala veliko diskusije.
In kako novo kolektivno pogodbo vidita predsednika reprezentativnih sindikatov v premogovniku Velenje? Iz moje strani bom rekel, da sem bolj zadovoljen kot pa Grenkoba, oziroma Grenkoba je mogoče le tista, ki se pojavlja večkrat v zadnje čas v medijih, da smo kar naenkrat panoga, ki je odveč oziroma je neprimerna ali pa se počasi zapira, poslavlja iz tega območja. Drugače pa sem bolj zadovoljen, bolj kot ne. Tako da, kakršna so bile razmere, ko smo se začeli pogajati, kakršna je bila prva ponudba, ki so nam jo dali na mizo delodajalci, moram reči, da je to zdaj bistveno drugače. Dogovorili smo se, da to končno enkrat vemo, koliko je naš regres, ker do zdaj smo imeli še v stari kolektivni pogodbi zapisan ga v slovenskih tolarjih. Potem se zaradi menjave valute pri nas to nekako ni dalo zračunati več, ker se je vmes se ni stvar revalorizirala, pa na koncu smo imeli pač tak regres, kot je ga je predlagala vlada. Delodajalce je tega rad držav, ker je pač predlagala vedno zdaj v zadnjih časih po tej gospodarski krizi minimalni regres. Tako da tu moram reči, da je boljši dogovor, kot je bil, boljše so odpravnine pri obupokojitvi. Dogovorili smo se za potne stroške, da ni več vprašan, ali delavcu pripadajo ali ne, kadar se preseli. Jubilejne nagrade sem že tako omenil, tudi dodali smo jubilejno za 40 let dela, marsikdo dela tako obdobje tule pri nas, kljub temu, da se upokojujejo rudarji prej, ampak moramo vedeti, da na premogovniku niso zaposleni ali pa nismo zaposleni samo rudarji, ampak tudi drugi kadri, tako da to je tudi ena izmed variant. Imam zelo mešane občutke. Saj je kolektivna pogodba dejavnosti, za katero smo se res pogajali več kot 3 leta in zelo naporna pogajanja, moramo reči, da smo vložili ogromno truda, znanja, da smo jo sploh spogajali takšno, kot smo jo, in namesto, da govorimo danes o uspehu, moram reči, da imam mešane občutke, ker dejansko imamo s to kolektivno pogodbo nek odložni pogoj in dejansko tarifni del in tarifna priloga kolektivne pogodbe dejavnosti bo začela veljati v družbah premogovnika Velenje, šele takrat, ko bo sprejet splošni akt o plačah v teh družbah. Kot sindikalist so za mene določene zadeve zelo pomembne, bolj pomembne morda od jubilejnih nagrad ali pa od regresa, kjer piše dejansko, kaj pa se zgodi v primeru, da pride do odpuščanja iz poslovnega razloga oziroma organizacija delovnega časa. In te zadeve kot sindikalisto so mi res bolj pomembne, kot pa določeni bombončki s pretečenim rokom. In tukaj smo dejansko žal popustili, ker so delavci bili dosti bolj zavarovani z staro kolektivno pogodbo kot novo v primeru, če bi prišlo na premogovniku Velenje oziroma sploh v panoki dejavnosti premogovništva do odpuščanja iz poslovnega razloga. Novo kolektivno pogodbo v premogovniku Velenje so podpisali strani delodajalcev, predsednik Energetske zbornice Slovenije Marjan Eberlinc, strani delojemalcev pa predstavnika reprezentativnih sindikatov Peter Bršek in Asmir Bečarevič. V Velenjskem kulturnem domu je potekala slovesna podelitev in razglasitev najboljših na področju športa v lanskem tekmovalnem obdobju. Najboljše v Velenju izbirajo že od leta 1970, s presledki se jih je zvrstilo že 72. Na odru polno zasedenega kulturnega doma so se predstavili športni junaki občine Velenje v letu 2018. V športni zvezi, kjer deluje 61 društev in klubov, so na dosežke svojih članov zelo ponosni. V preteklem letu vemo, da smo imeli olimpijske igre, na katerih smo imeli prav tako močno zasedbo iz naše občine in na to smo seveda zelo ponosni. Ponosni smo pa seveda tudi na delo vseh ostalih v klubih, ki gojijo različne in mnogo športov v Velenju in delajo tudi na množičnosti, kar se tiče športa.
Odmevnih zmag in medalj se veselijo tudi na občini, kjer vse stransko podpirajo športnike, saj tako doma kot na tujem, z rezultati prispevajo k prepoznavnosti in promociji občine. Tisto, kar nam danes pomeni, je predvsem to, da športa ne gre jemati kot finančno breme proračuna mestne občine Velenje, ampak da gre konec koncev za to, da s temi sredstvi spodbujamo šport, posledično pa seveda promoviramo naše mesto, skrbimo za to, da mladi niso na ulicah in da imajo vzornike v starejših športnicah in športnikih in to je naše poslanstvo. Tako kot vedno je tudi letošnja športno-glasbena prireditev z animatorjem Dejanom razveselila nagrajence in navdušila občinstvo. Na videosteni so predstavljali nominirance in jih pozdravljali na odru. Začeli so z osnovnošolci, zmagovalci med šolskimi športnimi društvi, nadaljevali s kadeti in kadetjanjami, pa mladinci in mladinkami do najuspešnejših v klubih in društvih vse do članskih kategorij. Za športnika leta v občini so že četrtič izbrali najboljšega slovenskega deskarja prostega sloga, dvakratnega olimpijca Tima Kevina Ravnjaka. Jaz sem zelo ponosen na to, zelo vesel sem, da je to šlo za moje mesto, Velenje. Jaz sem zelo ponosen Velenčan, tako da bom rekel pravici se je zasluženo delo, mislim, ta rezultat oziroma to je zasluženo. Zdaj, lani sem bil poškodovan, tako da naslednje leto ne morem pričakovati tega več, ampak vsekakor bom rekel, sem zadovoljen in pa ponosen na to. Simpatična korošica Janja Garnbret, športna plezalka in članica Šaleškega alpinističnega odseka Velenje, trikratna svetovna prvakinja v treh različnih disciplinah, pa je že tretjič postala športnica leta v velenjski občini. Ja, na olimpijskih igrah ne bo sam težavnost. Zdaj bo kombinacija vseh treh disciplin, torej težavnosti balvanov in hitrosti. In letos se bo šla prvič kvalificirala na olimpijske igre, kar bom seveda tudi jaz poskusila in upam, da se bom uvrstila na olimpijske igre in ne vem, kaj naj pričakujem. Seveda bom trdo trenirala, da bom osvojila olimpijsko medaljo, ampak nikoli pa ne veš, kaj se zgodi. Športna ekipa leta v občini je v zgodovini kluba že 23-tič postala ekipa rokometnega kluba Gorenje. Olimpijec in lanski evropski prvak v streljanju zračno puško, Nani Gora Stiršek, pa je že devetič postal športnik invalid leta. Lahko rečem, da sem vesel in ponosen, da sem zopet osvojil ta naziv. Kar se tiče pa samih rezultatov, bilo je v lanskem letu svetovno prvenstvo v Južni Koreji, kjer sem lahko rečem, da nastopil odlično, v kvalifikacijah sem zopet zmagal, na kar mi je kanček sreče zmanjkalo v finalu in sem pristal na četrtem mestu. Vendar, gledano iz druge plati, četrto mesto na svetovnem prvenstvu je seveda lep uspeh. Še bolj pa sem ponosen na peto mesto na svetovnem prvenstvu z malo kalibrsko puško, kjer sem dejansko nastopil brez pravega treninga in lahko rečem, da res v zelo, zelo težavnih pogojih z izkušnjami in znanjem osvojil ta odličen rezultat. Za športnico invalidko leta so izbrali in nagradili članico karate kluba Velenje Diandro Bekčič. S plaketami so nagradili še društva in klube, ki so v minuli sezoni praznovali okrogle obletnice svojega delovanja. Za 50 let atletski klub Velenje, karate klub Velenje in društvo tabornikov Jezerski zmaj. 60 obletnico je praznoval rokometni klub Gorenje, še 10 let starejši pa je nogometni klub Rudar. Med gosti so bili ministrica Republike Slovenije za pravosodje Andreja Katič, predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Bogdan Gabrovec, podžupan mestne občine Velenje Peter Drmol in najboljši smučarski skakalec pretekle zime Timi Zajc ter mnogi drugi, ki imajo radi velenjski šport in šport nasploh. Da zelo rad, z velikim veseljem pridem v prijateljsko okolje, ki je predvsem športno, delovno in ki vedno posveča športnikom tisto pozornost, ki si jo zaslužijo. Šport v Velenju je ena izmed velikih družbenih pridobitev in verjamem, da bo tako ostalo tudi v prihodnje. V spremljevalnem programu je navdušila akrobatka na drogu Tjaša Dobravec in violinistka Maša Golob. V Dravogradu ponovno razstavlja mojstrica domače in umetnostne obrti Lotka Nenadič. Na jubilejni 40. razstavi je na dveh lokacijah na ogled kar okrog 1400 pirhov. Nekoliko starejše stvaritve si je moč ogledati v prostorih turistično-informacijskega centra Dravograd. Najnovejše izdelke pa v cerkvi svetega Vida.
Gospa Lotka se rada spominja svojih začetkov. Na prvi razstavi so bili na ogled bolj preprosti izdelki. Zadnja leta sledi trendom in v svoje mojstrovine vključuje sodobne materiale. To, ko imam in po pisarni, to so od lani, ker nisem mogla narediti vse na novo, vse sem to tudi obvestila. Kar imam pa v cerkvi, to je pa zdaj vse novo. Zato, ko se tudi vidi, kar je star pirh, ima spoda mašliček, kar je pa novo, pa nima, ima pa samo obesek. Ja, delala sem vseh vrst, od kvačkanja, od praskanja. Prasko je mož ves čas, letos jih je 170 spraskal. Jaz pa drugo. Vse kvačkane, pletene, risane, peskane, čipke so nalepljene gor, pole, perlice. Gospa Lotka že desetletja navdušuje številne in rada preseneča. Vsako leto Lotka znova preseneča in tudi za to jubilejno 40. Razstavo je pripravila presenečenje že samo željo, ki jo je izrazila, da bi tudi v Vidovi cerkvi postavili eno veliko drevo, na katerega bi obesili preko 1000 pirhov, je bil izziv tudi za nas, organizatorja razstave, ne, kako zdaj to vse izpeljati. No, na koncu je vedno tako, kot mora biti, vse se poklopi, ne samo eno, celo dve smo postavili. Seveda malo skeptično, ali bo to sedaj pa preveč prostora za 1000 pirhov, na koncu smo ugotovili, da ga je skoraj premalo. Namreč blizu 1400 pirhov, kolikor je razstavljenih na te razstavi, je tudi zelo, zelo bogato izpopolnilo vse veje, kolikor smo jih pripravili in verjamem, da se splača vsem, ki niso danes bili na otvoritvi, priti to v živo pogledati. Zelo veliko veselje mi je to, da je Lotka pred 40 leti bila moja sodelavka. Jaz sem takrat vodil tudi policijsko postajo za ograd, ko je bila prvič njena razstava v prostorih, postaje Milice še takrat v Dravogradu in sicer v spodnji sejni sobi. Začeli smo tam in seveda nadaljevali se je preko upravne enote, potem v raznih ostalih prostorih in ne na zadnje leta seveda razstavlja v naši TIC pisarni in seveda v Cerkvi svetega Vida. Jaz sem zelo vesel, da ima Lotka še tak elan dodela, tak izvirni elan bi rekel, da ustvarja ne samo z pirhi, ampak tudi z ostalimi zadevami. Seveda ob strani stoji Vitko, ki je bil tudi v miličniških vrstah in mislim, da je veliko idej tudi dobil tam. Velika noč je pač en tak praznik, ki ga preznuje družine, ne glede na to, iz katere strani kdo prihaja. To je praznik, ki se ga moramo veseliti in seveda takrat stopiti skupaj v družini in seveda tudi kje druge. In mislim, da bo Lotka, čeprav mi je pred 4-5 leti rekla, da je to njena zadnja razstava in seveda to ni res, Lotka razstavlja še naprej ustvarja in jaz si želim še veliko lepih let, seveda veliko veselje nam pa je, da je krajanka krajevne skupnosti Dravograd in seveda občanka občine Dravograd. Zelo sem ponosna, da sem do tako daleč prišla z temi izdelki, kar jih izdelujem sama. Ja, zdaj morate misliti, koliko vrst teh izdelkov mora biti, kak morajo biti ukrašeni, kak morajo biti pobarvani. To mora vse naprej misliti. Najljubše barve so mi temno rjave pa rdeče. Ja, imam tudi plastične stiroporove, tako da kjeri so plastične, moram celo obdelati, kjera stiroporova moram isto obdelati, samo pol jih moram pa ukrasiti z kvačkanjem materialov. Nedvomno je gospa Lotka ena izmed najboljših ambasadork občine Dravograd in Koroške v širšem prostoru. Vsa leta v bistvu je ogromno ljudi, ki spremljajo njeno delo in skozi njene izdelke spoznavajo tudi našo občino, naš Dravograd, tako v Sloveniji kot tudi čez mejo. Precej je tudi gostov iz Avstrije, ki radi pridejo pogledati te stvari, ki so jim takšne stvari zelo blizu in verjamem, da bo tudi letošnja razstava, dokler bo odprta, privabila mnogo ljudi širom iz Slovenije in tudi iz sosednje Avstrije. Ko imam tisto željo, da uživam, ko delam, pozabim na vse drugo in to misliš naprej, kaj boš naredil, kdo boš končal, kaj boš kupil, vse to misliš to zraven. Ja, takoj, ko je Božič mimo, takoj sem začela oba z pirhi. Imam tudi prijateljce, da me pomagajo spihati pirhe, da jih imam dosti. Kar jih pa ni, pa imam, mislim, plastične,
pa stiroporove. Ko bom to razstavo končala, ko zdaj se mi zdi, kot da bom imela dopust, pa bom uživala, pa klepetala z prijateljcami, ko pridejo. Potem pa pride na vrsto. Kolikor moremo in skozi pomagamo, upamo tudi, da bo v mlajših rodovih našla tiste, ki bojo jo posnemali in da bo seveda tudi to znanje mladi črpali od nje. Razstavi boste v Ticu in v cerkvi Svetega Vida na ogled do 28. aprila. Velika noč je največji krščanski praznik. O njenem pomenu za kristjane in simboliki se je škofijskim upraviteljem Škofije Celje pogovarjala Tatjana Hudomal. Gospod Rok Metličar, tile dnevi so za kristjane gotovo najpomembnejši dnevi v letu. Praznik Velike noči, najpomembnejši praznik za kristjane. Ja, veliko nočna skrivnost, v katero nas pripeljejo ti trije dnevi, velikega četrtka, petka in sobote, so nekako višek dogajanja v same skrivnosti veliko nočnega jutra, velike nedelje. In iz te nedelje se pravzaprav hranimo kristjani vse leto. Saj vsaka nedelja je mala velika noč in na ta način, kako nekako doživljamo in se pripravljamo na to velikonočno skrivnost, podoživljamo verjetno tudi vsako nedeljo v tednu kot praznični dan in se to odraža ravno v tem, kako se pripravljamo z velikonočno skrivnostjo. Nekoliko manj blišča tistega zunanjega je okrog priprave na veliko noč kot recimo decembra in decembrske praznike. Ja, pa tudi sam postni čas, ki traja vse od pepelnične srede, teh 40 dni, je nekako naravnan na to resnobnost. Včasih se je to še veliko bolj povdarjalo, saj vemo, da razne prireditve, kjer bi bilo veselje, so bile v tem času popolnoma prekinjene od porok in vsega tega. Danes se na zunaj to manj pozna, ampak vseeno pa je velikonočni dogodek nekaj, kar že prej celo s cvetno nedeljo nekako vzvalovi v ljudeh, katerih naglica ali pa vse druge stvari niso tako močno usmerjene v versko praznovanje, ker duhovniki nekako opažamo, glede obiska svetišč, že cvetna nedelja pokaže tisti višek obiska ljudi pri sveti maši. Morda celo manj kot na veliko noč. S cvetno nedeljo smo kristjani vstopili nekako v praznovanje Velike noči. Za nami sta že Veliki četrtek in Veliki petek gotovo zelo pomembna praznika svetega tridnevja. Veliki četrtek doživljam sam kot duhovnik nekako v dveh delih, dopoldanski in popoldanski del. Dopoldanski del bi lahko nekako pomenoval, če rečem z nekimi snovmi, olje, saj pri krizmeni maši duhovniki skupaj s škofom posvečujemo olja, tako krstno olje, bolniško olje in pa sveto krizmo, s katerim se potem podeljujejo še posebej zakramenti svetega krsta, svete birme, tudi duhovniškega in pa škofovskega posvečenja. Večerni del pa je spet nekaj posebnega. Večerni del pa nekako doživljamo duhovniki v občestvih svojih župni. Bi ga pa, če bi ga s snovjo pojmenoval, bi ga pa pojmenoval kot praznik kruha in vina. Saj je s tema dvema snovmi nam Jezus dal zakrament svete Evharistije, pod enem izmed evangelistov pa celo z umivanjem nog svojim učencem, da bi nam pokazal, kaj tista prava ljubezen, ki je vedno darujoča se, ki se vedno usmirja k človeku, se pravi Evharistija z veliko začetnico. Veliki petek je edini dan v cerkvenem letu, ko ni svete maše, je pa zelo močno obredje za kristjane. Ja, to, da ta dan ni svete maše, da zvonovi ne zvonijo, ne glede na to, kaj bi se zgodilo, da zvonovi utihnejo in da je češčenje križa tisto, kar nas spominja na smrt na križu. Zato bi, če bi v simbolni govorici ta dan imenoval, bi ga imenoval dan molka, dan trpljenja, dan bolečine, ki ga ljudje s tem, ko častimo križ, križanega na križu, nekako
usmerjamo pot odrešenja in ozavestimo, s kako dragoceno krvjo smo bili odkupljeni. Zato je ta večer tudi možno prijetje svetega obhajila v obredu Velikega petka. Velika sobota, dopoldan, čez dan, blagoslov ognja najprej, oziroma gobe, pa potem blagoslov jedi. Morda se pomena tega res premalo zavedamo, da je blagoslov v sami osnovi spet začenja se vse na novo, ne? Ker nekoč, ko se je kurilo na trda goriva, so gospodinje počakali, da se je prinesel blagoslovljeni ogen, da se je zakurilo z njim, ker se je prej v četrtek vse ugasnilo, da bi začeli vse znova, ozavestili. In prepričan sem, da ni samo tudi v tistih ljudeh, ki ne izražajo drugače verske prakse, to samo nek običaj, ampak se dotakne nečesa globljega. In tudi sam osebno doživljam te blagoslave, še posebej, ko se srečujem z ljudmi. To je dan, ko so, če bi strnili vse v en sam blagoslov, gotovo vse cerkve v Sloveniji, župnijske, premajhne in je razporejeno skozi več ur dneva leta. Je pa tudi prav, da nekako ob blagoslovu jedil se srečamo tudi z Jezusom v grobu. In da, ker tudi simbolika, mi imamo tako lepo razloženo simboliko o tem, kako pirhi pomenijo rane, kako potica v kolaču pomeni trnjevo krono, kako kos mesa pomeni, se pravi, Jezusa samega, kako korenine hrena pomenijo žeblje. In zdi se mi, da se s to razlago nekako tudi približujemo temu molku sobote, mrtvemu Jezusu v grobu. Še posebej zato, ker smo Slovenci tako močno izrinili slovo o trajnih, kar na nekaj ur slovesa ob pepelu in se z mrtvim telesom več ne srečujemo svojih dragih. In potem sobotni večer, nekako najslovesnejša sveta maša, najslovesnejše bogoslužje cerkvenega leta, velikonočna vigilija in ob tem tisti prvi trenutki velikonočne sveče, ki ima res zelo močno simboliko. Si predstavljate, da ne bi bilo elektrike, kako bi prižgan plamen sveče še dosti močneje odmeval nas, ampak vseeno to bogatstvo simbolike slavje luči, kot imenujemo prvi del tega obreda velikonočne vigilije, ko se v temnem svetišču prižgejo sveče, od velikonočne sveče in potem ta plamen razsvetli hvalnico tej sveči. Podaril bi samo eno besedo, ki mene vedno vsako leto znova nagovori. O srečna krivda, ki nam je dala takega in tako velikega odrešenika. V tem stavku in vseh drugih stavkih hvalnice te velikonočne sveče je zajeta ta globoka vera, da luč premagatemo. Da ne bo še tako temno tudi v našem življenju, ne bo še greh tako velik, ravno gospodova smrt na križu nam izmije ta greh in nam Jezus prinaša odpuščanje. In zato srečna krivda, ker je za njo tako velik odrešenik. In tako se slavje luči, potem tudi z blagoslovom krstne vode kot nove milosti in nekoč krščevanje samo na ta večer katehumenov. Sedaj pa blagoslov krstne vode, s katero krščujemo potem ves velikonočni čas novokrščence, ravno tako označuje to, kar prinaša plamen luči sveče v to skrivnost in seveda ponovno zapeta aleluja, izraz vriska, veselja, ki ga morda vse premalo znamo, še posebej, če smo v naglici in v obremenjenostih, nekako doživeti, kot da je to moje, tvoje veselje. Veselje vsakega, ki tako ali drugače ozavesti, da prihaja noč, ko se z Božjo besedo, ki jo bi naj v tem noči prebirali, Bog prihaja med nas po tej pisani besedi, ki jo imamo
med seboj in je z nami kot pokazatelj tudi, kako naj mi v tej luči hodimo v svojem vsakdanjem življenju. In potem nekako tisto blagoslovljeno nedeljsko jutro z vstajensko procesijo, ko nekako kristjani skupaj s Kristusom vstajajo v novo življenje. Ja, to pa je višek dogodka. Včasih, ko so to oznanjali tudi možnarje s pokanjem in so tudi vaški fantje pokali na krbit, v spomin, kako so se skalovje groba odpiralo, kako so vojaki in tisti, ki so imeli svoj scenarij uničiti Jezusovo poslanstvo, v bistvu zbežali in je zmaga nad tistim preplašenim, kar nam ti liki, ki so obiskovali Jezusov grob, kažejo tudi našo pot. Od ene strani žena, ki so bile prve pri grobu in v takratni kulturi tako malo pomenile, tukaj so se pa izkazale kot tiste prve, ki so zaupale, ki jih je ljubezen gnala, da bi izkazale še sicer pozornost mrtvemu telesu, a čakalo jih je največje presenečenje, s katerim so potem tudi osrčile tudi prestrašene apostole. In začela se je zgodba, ki nas verujoče pravzaprav zaznamuje do te mere, da tudi smrt ni več ločilna stena, ampak ohranjamo, živimo in se veselimo tega novega upanja. In nekako sklenemo ta najožji velikonočni čas, čas praznovanja z velikim ponedeljkom, potjo v Emaus? Ja, nekoč je to pač pomenilo, da za veliko noč se ljudje niso obiskovali. Vsak je v svojem domu, med svojimi najožjimi domačimi obhajal velikonočno skrivnost. Velikonočni ponedeljek je pa pomenilo oditi, pomagati morda med nami tistimi, ki so šibkejši ali so v socialnih stiskah, obiskovanje tem, ki smo jim pomagali prijeti zakramente, botrstvo. Na ta način se je udejanjalo to, kar ste že rekla, beseda Emaus, ki nam pomeni iti na pot, sicer z nekim dvomom, razočaranjem, a na večer dneva biti ves srečen, da se je vse tisto, kar smo imeli najbolj črn scenarij, kot dejstvo razblinilo v eno samo luč, v eno samo svetlobo. Ne bo ta svetloba tudi za vas zelo močna v teh dneh, čeprav bo veliko dela, da bodo lahko vernice in verniki doživeli velikonočne praznike vse tisti svoji lepoti. Hvala lepa, tudi jaz vam in gledalcem želim. Zdaj pa bi vam še rad prebral poslanico, ki nas vse usmerja k temu praznovanju. Kristusovo vstajenje je praznik vseh praznikov Velika noč. Obhajamo osrednjo resnico krščanstva, sedaj je ves smisel in vso vsebino naši dejavni ljubezni in naši veri. V veroizpovedi molimo, da je bil Kristus križan za nas, da je trpel pod Poncijem Pilatom, umrl in bil grob položen. Na to nadaljujemo, tretji dan je od mrtvih vstal. Jezusovo vstajenje je najmočnejša potrditev vsega, kar je oznanjal in učil, je osvetlitev vseh njegovih čudežev in njegovega poslanstva, ki nam daje moč, da vse, kar živimo v ljubezni, pride s Kristusom v vstajenje, kot je zapisal pater Tomaž Špidlik. Ob uri Jezusovega trpljenja se njegova ljubezen razodene v vsej svoji moči. V zadnjih urah njegovega zemeljskega življenja je rekel pri večeri svojimi prijatelji, kakor je oče mene ljubil, sem tudi jaz vas ljubil. Ostanite v moji ljubezni. To sem vam povedal, da bo moje veselje v vas in da bo vaše veselje dopolnjeno. Jezus želi pripeljati svoje učence in vsakega od nas do polnosti veselja, ki ga on živi skupaj z očetom, da bi bila ljubezen, s katero ga oče ljubi v nas. Krščansko veselje pomeni, da se odpremo tej Božji ljubezni in pripadamo njemu. Evangeliji pripovedujejo, da sta prišli Marija Magdalena in druga Marija pogledat grob, kamor so Jezusa položili po njegovi smrti. In sta od angela slišali pretresljivo vest o njegovem vstajenju.
Hitro sta torej zapustili grob in s strahom ter velikim veseljem, kakor omenja evangelist, stekli, da bi sporočili učencem veselo novico. Jezus pa jima je prišel naproti in rekel: pozdravljeni. Ponudi jima veselje odrešenja. Kristus je živi, je tisti, ki je premagal zlo, greh in smrt. On je navzoč sredi med nami kot ostali, vse dni do konca sveta. Zlo nima zadnje besede v našem življenju, vera v Kristusa odrešenika nam pravi, da Božja ljubezen zmaguje. S to vero želimo kristjani osrečiti sebe in svet okrog nas. V ta svet, ki pogosto zatrjuje in skuša živeti, kot da ni Boga ali da je Bog mrtev, moramo vnesti vero v živega Boga, ki tudi danes vodi usodo sveta in življenje vsakega človeka. Vsakemu od nas daje spodbudo dejavne ljubezni. Jezus Kristus je tudi danes začetek in konec, alfa in omega vsega. V njem dobijo vse naše poti k sočloveku pravo smer k neskončni sreči, po kateri hrepenimo. Tudi med nami je dan danes mnogo nesrečnih, razočaranih, polnih tesnobe, zaznamovanih s pečati brezciljnosti, brezsmiselnosti, naveličanosti, brezupnosti. To so duše, ki so v lastnem grobu brez pričakovanja vstajenja. Njih življenje je stalno pričujoči veliki petek, ki zaznavale svojo stisko, svojo bolečino in svojo nemoč. A velikonočni kristjani smo poklicani, da v ta svet velikega petka prinesemo Kristusovo luč, luč njegovega vstajenja, žarek upanja in polnost veselja. V tej veri in povabilu k dejavni ljubezni si danes in te dni zaželimo veselo veliko noč. Bodimo blizu Jezusu v njegovem trpljenju in vstajenju. Bodimo blizu trpečim med nami, da bomo z veselim srcem obhajali velikonočno skrivnost, zaživeli v upanju Kristusove vstajenske ljubezni, kjer smrt nima več moči in nič ni več izgubljeno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, končan je sobotni VTV magazin, osrednja informativna oddaja dneva. Naj vam jutrišnji posebni dan prinese veliko lepega. Nasvidenje.